kaj se pa sedaj pravi. Na glas in še enkrat v en glas me pozdravite. Dobar dan, gospodična učiteljica. Dobar dan, gospodična učiteljica. Zakaj so pa učitelji klicali gospodična, ne pa gospa učiteljica? Prvotno je, govorimo sedaj o 19. stoletju, ne, ko so ženske začele tudi upravljati pedagoški poklic, je nekaj, kar nekaj časa veljalo, da je boljše, da se ne poročijo. Torej niso bile poročene in zato so bile gospodične. Amalija je moj ime, Amalija Cviran. Da si ravno vi me bodete vselej, torej ob vsaki priliki, nazivali edino in izključno z gospodična učiteljica. Zakaj? Zato, ker je mogla biti predana svojemu poklicu, ne? Torej, bali so se, da če bi se poročile, da potem mogoče tudi bi imele svoje otroke in da se ne bi mogle tako posvečati otrokom v šoli. Dajmo roke na klopi! Dajmo vsi! Vendarle. Obrni. Še enkrat obrni. Bila dama, predolgi nohtovi vendarle. Kako lahko materi s takšnimi nohtovi pomagaš? Mladi mož, obrni. Glej, packa! Gospodična učiteljica, to je umazanija. To vidim, da je umazanija. Črnilo! Dokdaj pa je bila tako stroga šola? Zdaj, če govorimo prav o kaznih, recimo o fizičnih kaznih, je zanimivo to, da leta 1870 so bile kazni že prepovedane. Franc Jožef jih je takrat prepovedal. Kljub temu, da so bile prepovedane, so jih še vedno izvajali kar naprej. Kar učne liste odprite, dajmo dajmo, vsi. Mlada dama, kaj pa je to vendarle? Poberi peru! Kaj pa delaš? No, sedaj pa zares, zares dovolj je bilo. Kako ti ime? Izabela. Prosim? Odlična učiteljica, ime mi je Izabela. Potem odajmo mlada dama, sedaj pa vendarle, poklekni. Kaj pa delaš? Dvigni zadnico, klečiš vendarle, ne čepiš. Zakaj so mogli imeti pa otroci roke za hrbtom? V starih časih se je zelo veliko podarjalo tudi, da so otroci tekom pouka sedeli lepo zravnano, torej lepo držo se je podarjalo. Zakaj so pa mogli otroci gledati naprej, ne pa slediti učitelju? Zbrano so morali poslušati. Torej, če si predse gledal, pa si bil osredotočen samo na učitelja, osmo učiteljico, ki je govorila. Ker nadaljujemo mi vendarle z delom. Glej, glej! Kaj pa je to? Kaj je to, mlada dama? Gospodična učiteljica, to je črnilo. Usliček bode. Ajmo, gremo, kar zajahaj ga. Roke med ušesa. Koliko je bilo pa učiteljev na šoli? Tudi to je zelo odvisno sedaj od same šole in pa od časa, v katerega se postavimo. Če govorimo o kakšnih enorazrednicah, je to pomenilo, da je bil na šoli recimo en razred in za tisti razred je bil potem potreben en učitelj, ne? Lahko pa je bilo tudi tako, da predvsem v starejših časih, ko so po kakšnih vaških šolah in podobno, so bili večji razredi in potem, da so si tudi olajšali nekoliko delo, ne, so jih po starosti razdelili, pa so eni imeli dopoldne lahko pouk, eni v popoldnejših časih. No, dajmo, mladi mož, k šolskim postavam se postavi. Urno 13. postavo preberi in na glas jo preberi. Bodi vsak dan umit, počesan, čedno oblečen. Raztrgan ne bodi nikoli.